Gram some na dan prežene vse tegobe stran. Kdor slaba čustva razdaja, ta družbo zamaja. Oh, John, greš z mano posluš? Tomakin! John... John... Som... Sporočajte. Divjak John in njegova mati, Linda Beta Minus, sta srečno prispela. Marx, kot plan A, predstavite divjaku naše življenje, skrbite za odnose z javnostmi in mi dostavljajte poročila. John, mi nimamo mame in očeta, mi se ne rojevamo. Rojevat oziroma kotit zna vsaka krava, vsaka žival. Nas klonirajo po najsodobnejših metodah jedrnega prenosa in izboljšujejo z uporabo najnovejše verzije CRISPR-Cas9 genomskega urejanja. Rezervati so dostopni samo z Alpha Space nadzvočnimi brezpilotnimi letali. Žal so danes že vsa letala zasedena. Priporočamo tudi izlet na Mars s kozmolupom in plačate cestnino za Einstein-Rosen Bridge Červino. Kaj pa senzorialni kino, Sofija? V vajni bližini je še 5 prostih mest. V tem prekletstvu živim jaz mrtev, ki živim, da to povem. Ne zavrzite me, ljuba mati. Če ne, odložite poroko vsaj za teden, kaj? Vsaj za mesec dni, če pa je ne, kaj je? Če absurd, mati in oče. Narava je vir miru, tišine. Človeka brez narave ni, ne more, ne gre. In knjige so svete. V njih je zapisana vsa človeška kulturna dediščina. Modrost naših prednikov. Knjige vsebujejo više sanja zavesti. To počnemo zaradi koristi više gospodarske politike. Naši ljudje so vitalni do 80. leta, potem jih ukinemo. Cikloni so brez bolezni do konca, dokler se ne izteče vencijski rok. Smrt je lepa. Smrt je javna. Smrt je najlepši dogodek. Naš svet ni več tisti svet, v katerem je živel Hamlet. Tukaj so ljudje srečni, smrti se ne bojijo. Če pa je vendar le kaj narobe, si lahko pomagajo s Somo. Skupnost, istost, starost, to je naša radost. Kdor je večer, ta je srečen.